glasbeni scout 2017. Dame in gospodje, zdaj gre za res. Če ste mlad, narodno-zabavni ansambl, če želite uspeti na sceni narodno-zabavne glasbe, potem se prijavite v drugo sezono šova Glasbeni scout. Mislim, da smo več kot pripravljeni. Svoj audio ali video posnetek pošljite na scout@afnagulica.si. Priložite tudi svojo fotografijo. Si upate, boriti za glavno nagrado. 6 videospotov produkcije Televizije Gulica. Samostojna plošča pri založbi Zlati zvoki in vsa medijska podpora za pot na vrh. Prijavite se, skupaj bomo napisali novo zgodbo glasbenega skauta.